Sprejetje novega družinskega zakonika se mi zdi izredno pomembno. Sem vesel, da je nastal nov družinski zakonik. In predvsem iz vidika, ker zelo celostno in tudi na nek način uspešno pokriva in razrešuje pravice otrok, predvsem tistih, ki se znajdejo v situacijah, ki jih ogrožajo, se pravi ogroženih otrok. Skrbi me, če ta zakonik ne bi bil sprejet. Potem bi to zopet odprlo mnogo vprašanj, kako učinkovito in uspešno zaščititi naše otroke in s tem tudi družine. Ne glede na to, v kakšnih družinah živijo, so otroci naša prihodnost in naša odgovornost. Zato bom glasoval za družinski zakonik.